Predstava mi je bila zelo všeč, ker sta igralki to opozorili zelo doživeto in pa ker je bila tudi peli ste lepo. Všeč mi je bilo, ker je bila bolj taka moderna, pa ker so nasilje pokazali na tak način, da nam dokaže, da to ni lepo, pa kako narediti to, da bo bolj na primeren način. Pa všeč mi je bilo, ker so na koncu tudi peli, pa Ja, mi je bila kar zelo všeč, ker je pokazala tudi življenje mladih in ker sami sebe v bistvu ne vidimo, kako se obnašamo. Če pa kdo drug to prikaže, pa vidimo. Predstava mi je bila všeč, kaj so res malo bolj podrobno opisali in predstavili to nasilje. In po moje se bo kdo tudi naučil iz te predstave, kako se obnašati. Ja, spominja me še kar zelo na moje sošolce, ker tudi mi zelo tako govorimo. Govorimo grde besede, pa se lahko obnašamo. Ja, uporabljamo tudi grde besede, samo ne na tako zlo, pa na tak nasilen način. Dobro, preklinjanje je, ampak tisto pustimo stati. Tisto še ni tako. Če ne pa okolica, pa ja, tule skinheadi, tule po Gorici. Sem tudi imela kakšen primer. Ne, da sem bila jaz vključena, ampak poznam. Če furi, Bosanci, Cigani, to vse treba pobiti in vse pretočiti, tako da ja, hudo, no. Tako kot se mi obnašamo, sta se tudi te dve obnašali in govorica podobna in dejanja. Ja, to je tudi zdaj vsak posameznik, nekateri jih pač ne morejo, eni se z njimi ne ukvarjajo, eni jih pa zelo motijo, ja. Nekateri jih tudi ki zafrkavajo ali pa ki kakšno stvar naredijo, da so pol užaljeni pa se počutijo manj vredne. In ja, eni se pa pač obrnemo in gremo naprej in jih pač ignoriramo. Učiteljem se zdijo vsi enakopravni, pač obravnavajo vse, kot da smo vsi enaki, a ne glede na narodnost in raso. Ja, pa še kar podobno filmom, ker je tudi dosti nasilja not, pa tako. Ja, v bistvu je na drugačen način, a ne, kot filmi, ker filmi so vsi tako lepo izpiljeni, to se pa tako ni dopolnjevalo, vse se je tako razvijalo v bistvu. Da se je na primer več primerov in potem so se prizori nadaljevali nam pokazati, pri filmu se to razvleče, to je bilo pa na primer v 5 minutah nam predstavljeno tako vse kot pri filmu. Ja, v gledališču je malo drugačno. Zdaj, če bi bilo še tlem, tako kot v filmih, bi kar bilo hudo, no. Tam je itak še vse malo zmontirano, tako da je drugače. Se vidi, da je drugače. Mi je bolj fajn tako, če greš v gledališče, ker se te tudi bolj dotakne igralec in tudi čutiš ga, no. Vsaj jaz, za druge ne vem. Ja, predstava me je navdihnila tudi k drugemu obnašanju, se ni kaj ni tako glih tako lepo govoriti grde besede. Ja, malo bolj mirno reagirati, če te kdo kje zmerja ali pa tako. Ja, bolj strpno do sovrstnikov, pa če prihajajo iz drugih držav, da jih kot enakopravne obravnavamo, ja. Vsak kakor posameznik, ednih je ta predstava bolj navdušila in jih je potegnila, da bodo še zdaj oni to bolj počeli, eni so se pa malo zamislili, a ne, da pa mogoče to ni lepo dejanje.